Običajne tekoče kristale vsi poznamo, jih srečujemo v zaslonih, televiziji in mobilnih telefonov. Ti tekoči kristali so občutljivi na električna polja, na magnetna polja pa ne, in magnetni tekoči kristal je pa občutljiv tudi na magnetna polja. Ta tekoči kristal, se pravi, da z delci, magnetnimi delci vplivamo na magnetne lastnosti tekočega kristala, poznamo. Ideja je stara že več kot 40 let, to sta François Brochard in Nobelov nagrajenec Dežen predlagala leta 70. No in od takrat eksperimentalno take snovi niso uspeli realizirati. No. Mi smo imeli pa to srečo, da smo imeli ravno prave magnetne delce, da smo uspeli pripraviti stabilno na magnetno polje, močno občutljivo tekoče kristalno suspenzijo. Običajne tekoče kristale uporabljamo zato, da vplivamo na to, ali gre svetloba skozi njih ali ne, se pravi nek piksel na zaslonu. No in na to, da gre svetloba skozi ali ne, vplivamo z električnim poljem. No, te naši tekoči kristali so pa občutljivi tudi na magnetna polja in zdaj lahko na to prepustnost vplivamo tudi z magnetnim poljem. To se pravi močan magneto-optični pojav imajo. Ključna je bila pa ta oblika delcev, te ploščatih delcev ni bilo, te so uspeli sintetizirati naši kolegi kemiki tu na inštitutu. Omenila sem Nobelovca Dežena. No, v 70-ih letih, to je bila zlata doba tekočih kristalov, se je mnogo raziskovalcev ukvarjalo s tekočimi kristali in so raziskovali te osnovne lastnosti tekočih kristalov. In jaz verjamem, da če bi tiste raziskovalce takrat vprašali, kakšna je uporabnost teh tekočih kristalov, vam ne bi odgovorili, ja veste, čez 20, 30, 40 let boste imeli pa na mesto televizije na katodne cevi vsi televizije na tekoče kristale. To je težko. Radovednost, entuzijazem za raziskave pri mladih je. Tako da v resnici so finančne sredstva tista, ki to omogočajo, da lahko izpolnjujejo mladi svojo željo po raziskavah. Ker najslabšem položaju so mladi doktori, ne, to so ravno v tistih letih, ko je čas za družino, ko rabijo socialno varnost, no in v znanosti je zelo težko, da imajo v tem obdobju zagotovljen recimo službo za 5 let, ali kaj. To je so vedno to vprašanje, ali projekt bo, ali ne bo, ali služba bo, ali ne bo.